Srčno pozdravljeni, dragi krajanke in krajani, tukaj v naši telovadnici, ki smo jo danes malo opremili, tako da imate občutek, da ste midve z gospo Mihaelo v dnevni sobi. Pozdravljam vse povabljene in vse, ki prijateljujete z našo Mihaelo, avtorico knjige Zgodbe z bizeljskih ričev, ki jo danes predstavljamo. Posebno pozdravljam vse, ki ste kakorkoli pomagali in stali ob strani, da je knjiga ugledala luč sveta. Delili zgodbe, da jih je gospa Mihaela lahko zapisala in objavila v knjigi, ki jo ponosno držim v rokah. Knjigo, ki opisuje družine, njihove člane, tudi nekaj generacij nazaj. Prepleta se z življenjem avtorice pred prihodom na Bizeljsko in nadaljuje vse do danes, kjer biva že 59 let. Knjigo, ki govori zgodbe o duhovitih, iskrenih, preprostih in učenih, o ljudeh, ki lepšajo vsak dan, o ljudeh, ki nimajo titul in nazivov, o tistih ljudeh, ki svojo pristnostjo, zavzetostjo, trmo, ljubeznijo, vztrajnostjo in predvsem srčnostjo in dobro voljo živijo ali so živeli tu, na teh rdečih in dolinicah med vinogradi in njivami, ki so se in se bodijo, da ta naša zemljica rodi in obrodi, ki so negovali in še negujejo tradicijo in duh preteklosti. V tem pomorelem svetu umetne inteligence jih pravzaprav dvigujejo z zdravo kmečko pametjo. Gospa Mihaela, gospa Mihaela Bavlon, mama Alešu in Bojani, tašča Lidiji, babica Juretu, Tinetu in Evi, teta, sorodnica, soseda, prijateljica, sovaščanka in sokrajanka, ki je s svojim učiteljskim poklicem veliko generacijam predajala znanje, veščine, modrosti in vrednote. Dušica Mihaela. V mojem času šolanja še ni bilo učiteljic. Za nas, Aleševe šolce, pa je bila Alešova mama. Aleš, daj ti reči mami, daj vprašaj. Smo vedno težili in ga znali mučiti, ko smo želeli, da bi pouk potekal po naših željah. Tak, zdaj vam to povem, če še niste vedeli. Gospa Mihaela, knjiga je pred nami. Kateri je bil pravzaprav tisti glavni dogodek, trenutek, ki vas je spodbudil, da ste se odločili, da zvedete že zapisane, zapišete nove in objavite zgodbe v knjigi, ki predstavitvi katere je namenjeno to današnje druženje. Hvala za besedo. Da bo vedno tako? Seveda. No, v uvodni besedi sem že napisala o nastajanju knjige. Danes bi vam povedala naslednje. Bilo je bežno srečanje z znanko iz otroštva. Izrekla je same usodne besede. Kako si se ti znala lepo igrati? Zgodbo boste sami prebrali. Ampak s tem me je ona v trenutku vrnila v otroška leta. In tedaj sem sklenila, da bom napisala o tem za moja otroka in vnuke. Ideja o knjigi pa je dozorela
Po intervjuju na Radio Slovenija v oddaji Storž 5. decembra 2024. Po oddaji je neznanec novinarki pohvalil mojo pripoved, moje delo in življenjsko pot. Tudi na Bizeljskem sem prejela precej pozitivnih odzivov. O delu na osnovni šoli Bizeljsko pa sem že pred časom pisala za zbornik ob 220-letnici šole na Bizeljskem. Moje šolske beležke so bile polne, dodala sem še nekaj zgodb iz soseščine in družinsko kroniko družine mojega moža. Dodatna spodbuda je bila Bojanina obljuba, da bo vse pretipkala in pomagala pri tisku. Najprej je poiskala pomoč pisateljice Karmen Špiljek, ki je svetovala o oblikovanju celote. Lektorske naloge je zelo skrbno opravila profesorica Metko. Moja nekdanja sodelavka in še prej učenka naše šole. Jaz pa sem vprašala gospo Ivanko Točkar, doktorico biologije, če bi prebrala in kaj svetovala. Brez premisleka je obljubila in obljubo držala. Doma sem izbrala nekaj fotografij, precej pa jih je prispevala gospa Leja Babič, tudi naslovnica je njena. Bojana se je dogovorila z oblikovalko, gospodarjo Malarič, in še s tiskarjem Petrom Redlom, mojim učencem. In prišel je dan, ko lahko prelistam to drobno knjižico, ki smo jo ustvarjali skupnimi ploščmi. Jaz sem jo že prelistala in jo bom prelistala oziroma vam delila nekaj drobcev iz knjige. Začela bom. Na kmetiji, kjer danes živi družina Zagmajster, se je rodila mama Anica Domitrovič pred več kot 80 leti. Sem se je leta 1967, kako čudno, ta letnica 67, če dobro izračunate, tudi naša Mihelca je leta 67 prišla na Bizeljsko. Sem se je leta 67 priženil Anton Zagmajster, Miguel Čoftonček z Gradišče na Bizeljskem. Prej je bila to mešana kmetija, vinograda je bilo le za domače potrebe. Oče je začel kupovati dvorce in se intenzivneje ukvarjati z vinogradništvom. Po prevzemu domačije sta tudi Blaž in Katarina dokupovali zemljo v bližini z namenom za okruževanje posestva ter nasadila vinograde. Kmetija se že od leta 2010 promovira z imenom Hiša pesmi in vina. Prosim Blaža in Katarino, da slišimo, kako ta pesem v družini Zagmajster zveni. Ko bo lunca z neba zasijala, skupaj šla bova midva na pot. Ti molče mi boš roko podala, jaz objel te bom, draga, toplo. Jaz objel te bom, ljubica vroče, ti poljub mi boš dala sladak. Kar bilo je takrat nemogoče, se izpolni večerni bo mrak. Vso dolgo noč mi v prsih srček nagaja, ko prek poljan srce mi kljubci uhaja. Morda takrat se bo najina želja spomnila, ko prek poljan
skupaj šla bova midva na pot. Zdaj na željo naše avtorice delim z vami nekaj iskric v narečju. Ampak, da ne boste imeli skrbi, v knjigi je vse v knjižnem jeziku zapisano. Družica 5. razreda je zbolela. Dva učenca, ki sta se drugače fejst družila, sta se odločila, da bosta na mesto v šolo odešla k joj na obisk. Da ne bi prešla praznih rok, sta ji prinesla žemljico pa svinčnik. Dušica se je lepo zahvalila, pa jima ponudila žemljico. Onadva sta jo kjer pojela, vsak pol. Po krajšem pomineji pa sta rekla adijo in odešla v šolo. Pogovor med dvema sošolcema. Doma delam nalogo počasi pa lepo, v šoli se mi pa fort midi. Kam pa? Domov. No, zdaj smo pa zvedli. In še ena. Dušica 2. razreda je zgibila svinčnik. Sposodila si ga je pri učenci. To je naredila še v drugi dan. Tretjo jutro pa jo je presenetil učenec Ivan, ki šole ni preveč rasla. Stopil je k joj, pa je dal nov svinčnik z radirkoj. Kaj je to? Se je začudila učiteljica. Znate, kaj se hote fort sposojali. Nadaljujem pa še z enimi izkricami iz knjige. Tole bo pa iz poglavja družinske zgodbe. Bil je lep junijski dan. Nekaj dni star dojenček je ležal v vozičku pred hiško, kjer smo takrat živeli. Iz sosednje bračne vasi je čez travnik prisopihala Postrahova stara mama Marija. Malo se je odžela in vrčala s kupico vina pri hčerki Miki, nato je naredila še nekaj korakov do vozička. Najprej si je svojega pravnuka ogledala, ga previdno prijela za roko in pobožala po licu, ter odločno ugotovila: "Evo, gospodar." To je še ponovila, da bo v državo. Te besede je ponavljala ob vsakem obisku, tudi potem, ko je že hodil. Tako mu je kmetovanje položila že v zibko. Bila je zadovoljna, oziroma bila bi zadovoljna, če bi ji bilo dano vrniti se med nas, njenim jaz. Vsi vemo, Vinkošti, jutri bi bil praznik, če bi ga praznovali dan mladosti. Danes pa je velik praznik, ker smo dobili tako krasno knjigo Mihelčino zgodbe z Bizeljskih gričev. Zato čestitam njej najprej in seveda
Bojani, ja, ki se je zavzela za to. In so sodelovali pri tem. Kaj mislim o tej knjigi? Najprej mi je prišlo na misel, in sem tako tudi zapisala v uvodu, da verjetno mora človek priti, od nekod se priseliti, da zapazi, vidi, začuti stvari na povsem drugačen način kot domorodci. Da so mu običajne reči povezane v novem okolju in ljudmi posebej zanimive. Mihaela Balon je prišlekinja, kot rečemo. Priselila se je drugo leto, bo 60 let. Čeravno se ni priselila oddaleč, je v skoraj 60 letih življenja na Bizelskem se dodobra udomačila in se spoprijateljila s številnimi prebivalci in tudi skozi svoje učence temeljito spoznala temne in svetle strani njihovih družin. Cveti so veliko stani, pred hišo domačo spomladi, z neskončno obojno belino, dehtijo pod našo planino. Pod rošnjami hiša je znana, z razkošnim secvetjem bahana. Zdaj prazna je tanka jo stana, le veter raznaša benzin. Speljana v mesto je sivo, pod vetru povsod razmetani, vsak zase sedaj smo ostali, skoz okna pa zrem s bolečino, se upustili smo. Naju vas sem predstavila že prej, poznate naju verjetno večina, ki ste tukaj, se tudi vse druge. Zahvalila bi se vam gospe Mihaeli, ker je res napisala tudi v knjigi kar lepo o naju, o naši družini in seveda čestitke ob izidu. Naj samo poudarim, da je knjiga išla v samozaložbi in ne bo naprodaj v knjigarnah. Zato hvala za vse vaše prostovoljne prispevke. Gospa Mihaela, vam pa predajam besedo zahvale. Povem vam pa še nekaj. Vsi tisti, ki bi želeli deliti vaše misli ob današnji predstavitvi knjige, da bo za to čas po zahvalah gospe Mihaele. Ok? Mikrofon vas tu čaka. Tako da, zdaj se pa zberte. No, jaz sem pa še prej ene prošnje za vas vse, ki ste tukaj, pa še za koga delegam, da tudi vi pozorno preberete knjigo, saj vsaka zgodba v sebi skriva drobne bisere. Tudi kratke zgodbice, ki vam jih je že Doroteja predstavila nekaj. Kakšno navdušenje je prevzelo 7-letne otroke, ko so se znašli na vzpetini. Od tod se pa vidi celi svet. Ti otroci so lansko leto dopolnili 40 let življenja. V zgodbi Italijan odreča boste Natalija in Goran na koncu presenečeno ugotovila, da je to zgodba njunega očeta. V zgodbi z naslovom Franc izvemo o življenju nekoč. Kaj pomeni stavek
Takrat smo vsi strgali iz iste sklede. Ali nisem, bom prešel, če bom še živ. Kobile bom jemu za kvišnjo. Ob koncu pa je spregovoril v imenu vseh, ki ljubijo poljsko glasbo. Vemo, kdo so ti. Če tega ne bi zapisala pred 30 leti, bi bilo zavedno izgubljeno. Zatorej pišite o dogodkih in o ljudeh, ki si to zaslužijo.